Pozdravljeni. Je svetovno prvenstvo Formule 1 za sezono 2024 že nekako zaključeno, ali pa obstaja kakšna realna možnost, da bo prišlo do preobrata? O tem in še marsičem drugim se bomo pogovarjali danes. Že pred začetkom sezone 2024 so bili pri Red Bullu favoriti, tako na tisti lestvici med vozniki, seveda z Maxom Verstappnom, kot med konstruktorji z njihovim Red Bullom RB20. Ampak po dirki za veliko nagrado Emilija Romanije smo videli 7 od letošnjih 24 velikih nagrad, kar pomeni zaokroženo, da je za nami približno tretjina prvenstva. In upravičeno se je spraševati, ali so zadeve še odprte, ali obstaja kakšna realna možnost, da bomo lahko na tej ali oni lestvici videli kakšno presenečenje, posebej tam na vrhu. In treba je poudariti, da dokler matematično zadeve niso zaključene, obstaja še zmeraj možnost, da pride do preobrata, ampak ali je verjetna ali ne, je zopet drugo vprašanje. Res, dokler prvenstvo ni končano, ga ni konec, ampak mi, navdušenci, kdaj pa kdaj moramo biti tudi racionalni. Obstaja možnost, da Max Verstappen ne konča nobene dirke do konca letošnjega prvenstva, ampak verjetnost, da bi se kaj takega zgodila, je neskončno majhna. A pogledali si bomo situacijo na eni in drugi lestvici ter skušali razumeti, kaj se mora pravzaprav zgoditi. In začnimo z vozniškim razporedom. Tu po veliki nagradi Emilija Romanje vidimo, da je na vrhu Max Verstappen, za njim Charles Leclerc, ki je Pereza prehitel prav po tej veliki nagradi in na četrtem mestu Lando Norris. Na prvi pogled bi lahko dejali, da tu ni večjih presenečenj. Poglejmo si tudi točke malce bolj podrobno. Max jih je zbral 161, Charles 113, Sergio 107 in Lando 101. Torej, Leclerc zaostaja za Verstappenom za 48 točk, Perez za 54 in Norris za 60. Lahko bi dejali po svoje, da te zaostanki niso gromozanski. Dovolj bi bilo, na primer, da Max dvakrat odstopi in da eden izmed njegovih prvih zasledovalcev obe isti veliki nagradi zmaga. Malce manj verjetno, ampak še zmeraj v mejah onega mogočega. Vprašanje se poraja nekje drugje. Kdo je tisti prvi njegov zasledovalec? Je to morda Charles Leclerc ali na primer Lando Norris? V tem primeru Sergio Pereza lahko racionalno izključimo iz boja, kajti on je moštveni kolega Maxa Verstappna pri Red Bullu in verjetno ne bomo bili deležni notranjega boja znotraj ekipe. A konec koncev, čeprav je v tem trenutku Charles Leclerc na drugem mestu med vozniki, smo prepričani, da je on tisti pravi prvi izzivalec. Če pogledamo na 7 velikih nagradah, do tega trenutka je Max zmagal 5-krat. Po drugi strani smo videli zmago Ferrarija, ampak s Carlosom Sainzem mlajšim na veliki nagradi Avstralije in v Miamiju je prevladal Lando Norris. Lahko bi dejali, pa kaj, saj je bil Charles Leclerc drugače konkurenčen.
Ampak na drugem mestu je bil Charles Leclerc, pravzaprav samo enkrat in to v tisti priložnosti, ko je zmagal njegov moštveni kolega. Generalno gledano je Charles Leclerc voznik, ki do sedaj v tem prvem delu sezone v prvi tretjini še ni bil sposoben realno ogrožati primata Maxa Verstappena. In to je točka, mimo katere ne moremo. Lando Norris po drugi strani je zmagal veliko nagrado Miamija, ampak bil tudi dvakrat drugi. In posebej tisto, kar smo videli na progi v Imoli, nam daje tisti občutek, da je Lando Norris tisti, ki zna spraviti v težavi ogrožati vodilno vlogo Maxa Verstappena v letošnjem prvenstvu. A seveda, zaradi slabšega prvega dela, smo videli, da zaostaja za več točk. Ampak tu bi morali nekako razumeti, da ukolikor si želijo pri Ferrariju in še posebej Charles Leclerc priti na vrh te lestvice, morajo najprej začeti ogrožati Maxa Verstappena, tako kot je to storil na zadnjih nekaj dirkah Lando Norris. Drugače, tudi to, da zaseda drugo mesto med vozniki, bo dobesedno brez pomena. A verjamem, mnogi izmed vas menite, da so zadeve bistveno bolj odprte na konstruktorski lestvici kot na vozniški. In tu lahko vidimo, da je praktično zadeva, če ne drugega, vsaj malce bolj jasna. Imamo Red Bull tam zgoraj z 268 točkami, sledi Ferrari z 212. Na to na tretjem mestu McLaren ima bistveno manj točk, 154. In lahko bi dejali, da v tem primeru bomo spremljali do konca sezone boj med skuderijo Ferrari in Red Bullom. Kajti McLaren bi moral nadomestiti kar precejšnje število točk, kar je možno, ampak manj verjetno, da jim bo uspelo. A zopet se moramo vrniti na veliko nagrado Emilije Romanje, ker smo v resnici videli težave Red Bulla, kljub temu, da sta bila oba voznika na cilju in v točkah, ter imeti moramo v mislih, kako se točke tudi seštevajo. Namreč pri Red Bullu smo videli res dobro predstavo, kar se tiče Maxa Verstappena in zmago. A po drugi strani je bil Perez tam zadaj, na osmem mestu. A če seštejemo točke, ki sta jih dobila oba voznika, pridemo do rezultata 29. Pri McLarenu, ki je bil izjemno konkurenčen na progi v Imoli, tako na kvalifikacijah kot tudi na dirki, so dosegli le eno točko več. A še bolj zaskrbljujoče je naslednje. Namreč pri Ferrariju so jih zbrali z Charlesom Leclercem in Carlosom Sainzem mlajšim le 25. Torej, če je McLaren znižal svoj zaostanek na konstruktorski lestvici za eno točko, jih je Ferrari izgubil 4. Torej, zopet vidimo, da je zadeva lahko rahlo drugačna od tistega, kar si lahko mi, navdušenci, na prvi pogled mislimo. Namreč s takim ritmom, s takim nastopom je konstruktorska lestvica tista, ki je v bistvu bolj zaprta. Pazili smo, da naprimer Carlos Sainz mlajši, podobno kot v lanski sezoni, dobiva tiste slabše izbire, tisto slabšo strategijo, kot da bi hoteli pri Ferrariju postaviti čim več konkurentov med oba njihova voznika. Posebej, če je Charles Leclerc pred Carlosem Sainzem mlajšim. In to se pozna na sami konstruktorski lestvici. In to je pomembno, ukolikor si želijo pri Ferrariju osvojiti ta naslov. Tudi z slabim Perezom smo videli, da pri Ferrariju niso znali izkoristiti priložnosti.
Seveda nekaj podobnega bi lahko dejali pri McLarenu, ampak razlika med obema voznikoma je bila bistveno manjša. In sedaj tu se odpira celo pravo morje vprašanj, kaj storiti. Prvič, rad bi poudaril, da mi navdušenci moramo razumeti, da pri Red Bullu tudi slabim Perezom dosegajo rezultate, zato njegova menjava, vsaj po mojem videnju, niti ni toliko nujna. In drugič, ukolikor si nekdo želi nekako spodnesti primat Red Bulla, bo moral začeti razmišljati in tudi voditi dirke drugače. Pri McLarenu prihajajo v to fazo, namreč Pereza so pustili za seboj in sedaj so začeli aktivno ogrožati Maxa. In bo to uspelo do konca in bo uspelo napraviti tudi tisti preskok v skupnem seštevku točk, ne vem. Ampak bistveno lažje se bo to zgodilo na vozniški strani kot na konstruktorski. Pri skuderiji Ferrari pa kot da čakajo, da bo sezone konec, da bodo znova začeli s tisto tolikokrat že slišano zgodbo. Ampak vidimo razliko v pristopu in upam, da smo razumeli, da pravzaprav naše percepcije lahko tudi lažejo. Na vozniški strani, vsaj po mojem skromnem videnju, obstajajo bistveno bolj realne možnosti, da se bo kdo približal Maxu Verstappenu kot na konstruktorski, da bo Ferrariju uspelo priti tik za Red Bull. A kot običajno, moje osebno mnenje in moje videnje. A vsekakor hvala za vašo pozornost in nasvidenje. Thank you.